Top model meseca novembra je Samsung Galaxy A52s 5G. Tudi tokratni model ne razočara svojo obliko. Telefon ima 6,5-palčni Super AMOLED zaslon, ki je prekrit s trpežnim gorila steklom, zato je odpornejši na blažje udarce. Na zadnji strani ga krasi sistem kamere z več objektivi, zaradi katerih ne boste imeli zamegljenih ali nestabilnih vsebin. Optična stabilizacija slike stabilizira mirne posnetke in posnetke v gibanju, za osvetlitev temnejših posnetkov pa sprejme več svetlobe. Kot profesionalec boste lahko ustvarjali vsebine tudi v zabavnem načinu s pomočjo RF filtrov. 4500 mAh baterija bo poskrbela, da boste unikatne posnetke ustvarjali dlje časa. Super hitrim polnjenjem pa boste Galaxy A52s napolnili kar v trenutku. Nakup lahko upravite v T2 klubu.